Lepo pozdravljeni na današnji novinarski konferenci, na kateri vam bomo z kolegoma Bevkom in Andeličem predstavili predlog zakona, ki ga bomo danes vložili v zakonodajni postopek, se pravi zakon o zagotavljanju prostega dostopa do dokumentov o trgovini z orožjem v letih med 1990 in 1994. Dovolite pa mi, da v začetku predstavim osnovne razloge za sprejem samega zakona. Trgovino z orožjem je v Državnem zboru Republike Slovenije, kot vemo, preiskovalo že več preiskovalnih parlamentarnih komisij, vendar nobena do danes ni dokončala svojega dela. Po skoraj 20 letih zato še vedno ni znan obseg orožarskih poslov, kakor tudi iz tega naslova višina pridobljenih sredstev. Prav to je tudi razlog, da se ta tema nenehno vrača v politično in medijsko obravnavo. Da je nenehno obravnavanje te tematike brez dokončnega epiloga že neproduktivno, je domala enotna ocena vseh političnih akterjev, tako opozicije kot koalicije. In zaradi tega smo prepričani, da je bilo pravilno, da je Državni zbor Republike Slovenije na izredni seji 12.4.2011 sprejel deklaracijo v zvezi z umikom tajnosti iz vseh dokumentov nekdanjega predsedstva Republike Slovenije, predsednika Republike Slovenije, vlade Republike Slovenije, preiskovalnih komisij Državnega zbora, Komisije za nadzor varnostnih in obveščevalnih služb, Ministrstva za obrambo, Ministrstva za notranje zadeve, Slovenske obveščevalno-varnostne službe, seveda v delih, ki se nanašajo na priprave in izvedbo osamosvojitve in obrambe Republike Slovenije ter nabav oborožitve in vojaške opreme do leta 2000 in delih, ki se nanašajo na pomoč Republiki Hrvaški in Republiki Bosni in Hercegovini. Tako se je imenovala deklaracija, ki smo jo sprejeli pred enim mesecem. Da bi se lahko dokončno preseglo to vrstna ravnanja v prihodnosti, je takrat Državni zbor ocenil, da bi bilo primerno sprejeti zakon, s katerim se bo ob upoštevanju političnih interesov države ter ob zagotavljanju varstva osebnih podatkov in spoštovanju dostojanstva posameznika javnosti omogočil prost dostop do dokumentov o trgovini z orožjem. S tem bo omogočeno razkritje dejstev ter preseganje vsakršnih neobjektivnih medsebojnih obtožb, namenjenih političnim diskreditacijam. Ob sprejemu deklaracije smo se v Državnem zboru zavezali, da bomo predlog zakona o zagotavljanju prostega dostopa do dokumentov o trgovini z orožjem vložili v 30 dneh v zakonodajni postopek. Danes, 12. maja 2011, je natančno 30. dan po sprejemu deklaracije in zato poslanci koalicijskih strank izpolnjujemo našo obljubo. Zakon smo pripravili in ga bomo danes tudi vložili v zakonodajni postopek. Naj na tem mestu povem, da smo že ob razpravi, ob sprejemanju deklaracije bili deležni zagotovil tudi opozicijskih strank, da vkolikor mislimo resno z zakonom, da bodo z veseljem tudi zakon, ki bo odprl stopnje zaupnosti, podprli, in za tem namenom smo tudi pozvali v torek vse opozicijske stranke, da pristopijo predno smo ga danes nameravali vložiti tudi z kakršnimikoli dopolnitvami in da pristopijo tudi k sopodpisništvu predloga zakona. Veseli nas, da se je odzvala vsaj ena opozicijska stranka, to je stranka Desus, ki se strinja z sopredlagateljstvom, je dala tudi par pripomb, ki smo jih upoštevali. Žal pa nobena od preostalih, se pravi tako SLS kot tudi nacionalna stranka, ki so sporočile, da ne mislijo sopodpisati zakona, in tudi SDS, ki pa do ure, ko smo določili, to je do začetka današnje novinarske konference, še niso dali odgovora in s tem smatramo, da pri sopredlagateljstvu žal ne želijo sodelovati. Vendarle smo pa zakon vsebinsko pripravili na podlagi predloga sklepa, ki ga je v zahtevi za sklic izredne seje Državnega zbora
z dne 19.3.2001 predlagala skupina poslank in poslancev s prvopodpisanim Jožetom Tankom ter sklepov, ki so jih v zahtevi za sklic nujne seje odbora za notranjo politiko, javno upravo in pravosodje 9.3.2011 predlagale poslanske skupine SD, Zares, Desus in LDS. Naj povem, da je intenca zakona, da nekako omogoči, da se dejansko trgovino z orožjem razdeli na dva dela. Prvi del, ki obsega trgovino za potrebe lastne oborožitve v času pred in med osamosvajanjem, in tisti del, pri katerem so za potrebe obrambe suverenosti Republike Slovenije se pristojni organi odločili, da oborožijo našo državo. In drugo obdobje, to pa je čas po osamosvojitvi, ko nam ni neposredno pretila vojaška agresija, tudi takrat se je bilo potrebno oboroževati, a le za svoje potrebe. Hkrati pa je bil to tudi čas, ko so v sosednjih državah, to je Republiki Hrvaški in Republiki Bosni in Hercegovini, ko je tam vihrala vojna in tam so takrat potrebovali orožje za obrambo njihovih domovin. In v interesu zagotavljanja lastne varnosti je bilo, da je Republika Slovenija v določenem obdobju pomagala tudi tema dvema republikama. Se pravi, ločiti moramo, želimo absolutno oboroževanje Republike Slovenije za lastne potrebe in pomoč tema dvema republikama ob njihovi vojni. Z odprtjem, se pravi z umikom zaupnosti, verjamemo, da bomo omogočili, da se ne bo več selektivno, ampak ko bo celotna dokumentacija na voljo, lahko odgovorilo na odprta vprašanja, ki niso dobila jasnih odgovorov vse do danes. In to so, ali se je trgovalo za gotovino, kje je ta gotovina, kje so evidence o prodanem orožju, ki je bil v lasti Republike Slovenije, so trgovci z orožjem kupovali orožje v tujini in ga prodajali naprej, in ali so bili zaradi tega vojni dobičkarji. To so vprašanja, ki terjajo odgovore in državljani in državljanke smatramo, da te odgovore upravičeno pričakujejo. Da ne bom predolg, bi čisto na kratko, glede na to, da bo kolegica Nika razdelila tudi celoten predlog zakona skupaj z obrazložitvami, razložil, da zakon kot tak odpira, se pravi omogoča dostop do dokumentov povsem naštetih, se pravi v 2. členu jasno naštetih dokumentov iz tako strani posamičnih ministrstev, strani predsedstva Republike Slovenije, organov v sestavi, se pravi jih navaja, in te dokumente po sprejetju zakona postanejo javno dostopni, neposredno potem, in nalaga zakon, da jih morajo pristojni organi oziroma ministrstva v roku 30 dni objaviti na svojih spletnih straneh. In v drugem delu umika stopnje zaupnosti iz tistega preostalega dela dokumentacije, ki so jih pri svojem delu pridobile parlamentarne preiskovalne komisije Državnega zbora, navede tudi te preiskovalne komisije in s tem omogoča Državnemu zboru, predsedniku Državnega zbora, da bo iz tistega preostalega dela dokumentacije, iz katerega še do danes zaradi zadržkov določenih ministrstev ni moglo odvzeti stopne zaupnosti, da to tudi naredi in da tudi te dokumente skupaj s tistimi, ki so že javni, objavi na svoji spletni strani. Toliko v uvodu z moje strani, zdaj bi pa dal besedo gospodu Bevku. Hvala lepa, kolega Slapnik. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu poslanske skupine Socialnih demokratov. Rad bi povedal, da poslanska skupina Socialnih demokratov podpira ta zakon, ki prihaja v parlamentarno proceduro točno na 30. dan od sprejema deklaracije 12. aprila letos v Državnem zboru. Rad bi povedal oziroma citiral predsednika Republike dr. Danila Türka,
ki je v svojem govoru ob dnevu Osvobodilne fronte dejal: v obdobju naše tranzicije so poleg vsega dobrega nastale tudi mnoge škodljive in etično nesprejemljive prakse. Zato tudi danes potrebujemo neke vrste prelom z zablodami tranzicije, prelom s pasivnostjo, prelom s tranzicijsko navlako. Razjasniti je treba vse orožarske zgodbe. Mnogi, če tudi ne vsi kasnejši primeri koruptivne prakse in izigravanje prava in pravosodja imajo svoje poreklo prav v nekdanji skrivni trgovini z orožjem in v vojnem dobičkarstvu. Tako je dejal predsednik države dr. Danilo Türk. In če je orožarska afera mati vseh slovenskih afer, potem je prav, da pridemo tej zgodbi enkrat tudi do konca, saj se vsakih nekaj let praktično ta zgodba obnovi. S tem zakonom bomo na nek način ustanovili javno študijsko knjižnico za branje teh arhivskih in drugih dokumentov, da bodo dostopni javnosti, vendar po mojem mnenju to ne bo dovolj. Potreben bo epilog tudi v državnem zboru z nekim dokumentom, z neko politično in moralno obsodbo tega dejanja, če je šlo res za nedovoljeno trgovino z orožjem, za vojno dobičkarstvo in tako dalje. Kot rečeno, zakon je podpisal vodja poslanske skupine Dušan Kumer in ga v poslanski skupini Socialnih demokratov v celoti podpiramo. Hvala lepa. Spoštovani, dolgo je že v slovenski javnosti prisotna ta tema, vprašanje o tem, ali je bilo v preteklosti vse primerno tako zakonom, kot tudi etičnim in moralnim standardom, ko je šlo za trgovino z orožjem, ko je šlo za to, da so bile nekatere stvari narejene za dobrobit države, nekatere pa tudi očitno se da prebrati, slišati tudi priče in podobno, ki pravijo, da je bilo veliko tega nemoralnega, neetičnega in je šlo za korist posameznikov in se je pravzaprav skrivalo pod nekatere plemenite cilje tudi nečednosti. Sam sem prepričan, da za to, da bi mi te stvari razčistili in da bi do teh dokumentov prišli, ne rabimo zakona in tudi nekateri ustavni pravniki pravijo tako, ampak ker imajo tako ministrica za obrambo in nekateri drugi v vladi, pa tudi predsednik državnega zbora nekaj zadreg s tem, da bi tisti, ki po zakonu lahko dajejo oznake zaupno na določene dokumente, jih lahko tudi umaknejo, ker tega ne moremo narediti po tej poti. Smo se demokratično v državnem zboru odločili, da preko deklaracije in zakona pridemo do pravne podlage, zato da se to lahko naredi. Je treba zelo jasno povedati, da tukaj ne gre za to, da bi katerekoli akterje iz tedanjega obdobja želeli postaviti pred sodišče, jih kazensko preganjati ali podobno. Po mnenju pravnih strokovnjakov so te stvari več ali manj zastarale, če ne vse. Gre pa, kot rečeno, za ugled tako institucij države znotraj države do državljanov Republike Slovenije in tudi seveda v mednarodni javnosti vsake toliko časa kaj plusne čez. Nekateri celo menijo in preiskovalna komisija v preteklem mandatu se je ukvarjala z vprašanjem, ali gre za povezave akterjev iz tistega časa tudi z akterji pred recimo 5-6 leti, ko je šlo za največji nakup v Sloveniji z področja oboroževanja, gre za nakup stoletja pri Patrijah in tudi podobne stvari so bile v diskusiji
In nujno je, da odgovorna oblast, in tukaj se bo seveda videlo, kako je mogoče vzpostaviti v državnem zboru neko klimo, v kateri bi vsi poslanci, tako pozicija kot opozicija, tukaj ne gre za in ne more iti za delitve, ko gre za nadzor zakonodajne veje oblasti nad vsemi izvršilnimi in tistimi postopki, ki jih delajo druge veje oblasti, in tukaj mislim predvsem na vlado, ministrstva in podobno. In zato, ker sem trdno prepričan, da ni nobenih stvari več po vseh teh letih, da bi jih bilo potrebno skrivati, če pa je kaj tistega, kar bodo ocenili ustrezni organi, kar bi lahko državo Slovenijo, predvsem ko gre za lastno oboroževanje v času embarga, lahko očrnili, kakorkoli se pa to da z ustreznimi oznakami zavarovati. Da sem v to še toliko bolj prepričan, da se zlorabljajo dobesedno oznake interno, zaupno in podobno za to, da se zavaruje nekatere stvari, sem se prepričal prejšnji teden na sodišču, ko sem moral iti skozi več kot 4-letno avanturo, da sem dokazal, da oznaka interno na nabavi določene vojaške opreme je neupravičena in še več, gre za podatke, ki so v interesu javnosti in se jih mora javnosti tudi na ustrezen način predstavljati. In v tem primeru gre pravzaprav za isto. Gre za to, da je javnost na eni strani upravičena, da ve, kaj se je resnično dogajalo, in da seveda, če je šlo tudi za denar, recimo temu davkoplačevalcev, ki bi moral pristati v proračunu, pa ni pristal, je seveda s tem bilo povzročeno, kot rečeno, kar veliko škode davkoplačevalcem. In ne nazadnje, tukaj sta kolega že rekla, bil bi zelo nesrečen, če bi ugotovil, da so se posamezni državljani ali državljanke Republike Slovenije okoriščali na način vojnih dobičkarjev, kar je najbolj zavržno dejanje, ki si ga lahko zamislimo. Hvala. Lepa, jaz bi dopolnil še samo v tem delu, ker je kolegica prinesla dopis, ki smo ga par minut pred začetkom novinarske konference dobili strani poslanske skupine SDS. V njem nam razlagajo, zakaj se niso odločili, ga bomo lahko tudi razmnožili in vam ga dali po novinarski konferenci, zakaj se niso odločili za sopodpisništvo, in glede na to, da sem ga zelo hitro preletel, z veseljem ugotavljam, da dajo neke konstruktivne predloge, v katerem delu se z predlogom strinjajo, v katerem delu pričakujejo, da se dopolne, in lahko ugotovimo na tem mestu, da bo prav zakonodajni postopek tisti, ki bo to tudi omogočil, in izražam vso pripravljenost, da bomo predlagatelji te argumente upoštevali in jih kot v obliki amandmajev, vkolikor se bomo strinjali, tudi v sam zakon vnesli. Jaz bi dodal še to, da računamo, da bo v najboljšem primeru zakon bi lahko bil sprejet že, to res, vkolikor bi šlo vse po najkrajših možnih rokih, na junijski seji, seveda v pogoju, da ne bo zahteve za prvo obravnavo strani 10 poslancev, zagotovo pa je lahko sprejet in stopi v veljavo pred parlamentarnimi počitnicami, se pravi, da v tem primeru pa na zadnji, se pravi, julijski seji pred parlamentarnimi počitnicami. Povedal bi še, da z namenom, da tako tisti dokumenti, ki so sedaj javno dostopni že na podlagi umika zaupnosti strani odločb informacijske pooblaščenke, kot tudi vsi ostali, ki bodo. S tem namenom sem osebno kot poslanec Državnega zbora odprl spletni blog resnica o orožju.si, na katerem sem objavil vse dosedaj dostopne dokumente kot celoto, predvsem za željo, da ne bi bilo kakršnikoli očitkov o selektivnosti kot takšni, in nameravam tudi potem, ko bo stopil zakon v veljavo, zbrati vse te dokumente, ki jih bodo na posamičnih spletnih straneh ministrstev in Državnega zbora objavljali posamične institucije na enem mestu, prav tako na tej spletni strani. Toliko z naše strani v uvodu, sedaj smo pa na voljo za vprašanja. Izvolite.
Zadovoljni? Hvala. V tem primeru se vam zahvaljujemo za udeležbo. Želimo lep dan še naprej. Srečno.